ustanovi 17 točk zaostanka. Ravno v moji karieri se je že večkrat zgodilo, da je bilo 17 točk dovolj, da se je naredil kakšen preobrat. Bomo videli, kako bo to danes. Račun Davis je sedaj izgubil posest, kar še k sredine igrišča so odpovedali sodniki. Da prvič mogoče celo povedajo z 20 točkami prednosti. V drugem polčasu zaenkrat samo z eno trojko, v prvem se je zgodilo 7, tudi Rogaška, v drugem polčasu samo z eno, sedaj pa osebna napaka Zbirnika, ki tako zaključuje svojo prvo tekmo za Rogaško, njegova peta osebna napaka, v 10 minutah je zbral 6 točk in ujel 4 odbite žoge namesto njega. Marko Bajč na svoji pri dveh točkah. Šantljivo. Eden od plejade domačih Američanov je sedaj zadel in je pri 10 točkah. Izkoristil je, da je malce nazaj stopil Žan Vodnička, ki bi zadel Ljubljeno, ko Moška je se kaj veliko sedaj dosti ne more veseliti, še vedno predsednje več za ostanek 9 minut, ostaja do konca četrte četrtine, velika borba sedaj, Moška je prišla do žoge, te Rojč še vedno pogleduje proti Škrcu, glavnemu sodniku, Smajlja, sedaj zadel, Rogaška zahteva, da je koš priznan, vendar kontakt je bil že davno pred tem tudi dosojen, ne samo narejen. Sodniki bi pravzaprav morali sedaj upozoriti, koga pri gostih zaradi gestikulacij. To so v tem trenutku spregledali na obeh straneh. Menjavi, seveda tenzije še lahko naraščajo in sodniki so tu zato, da jih tudi umirajo, po potrebi sankcionirajo. Sarajlja ni težka žoga, Šantelj ni mogel uloviti na drugi strani kljuna. Dobra podaja za Garali so Slatinčani, da pridejo malce bliže in potem tako ena podaja. Znova se izniči. Davis do Sarajlja, tako je meč za 3, prekratek met je to. Je sicer zadev, to ni uspelo. Žoga ni šla skozi broč, dolgo potem na koncu je Leon Šantelj. Očito še niso povsem uigrani in sedaj še tehnična napaka. Povsem brez pripreme. Uigrane pa še minuta odmora. Davis se mu napaka nad Baričem, malce
bilo je to dosojeno za Mikom, Barič ostaja pa McCrven. Davis je prijel tretjo, če se tudi pozna ta iztrošenost igralca Evrolaške, na katero večkrat opozarja Damjan Kovačević, strne neritem tretjem, že celo osma v mesecu januarju, vendar pred sezono so vedeli, kaj bo in tukaj praktično ni posebnih presenečenj. Tudi rotacija pri Rogaški, sedaj vedno daljša, Mirza Sarajlja se je pridružil, nekaj tekom je sedaj še Vladen Durnik, tako da tudi če je to vendarle ni tako malo igralcev. Marko Pajč pa je vmes zadel 11. Rogaške. Se ne bodo vdali tudi za voljo publike, ki je potovala iz Rogaške Slatine. Vodiškar za tri točke. Pajč je žogo spravil iz igrišča. Pa potem Luka Maur kaže, da je bil to Matur Meker. Davis sedaj pripravljajo več prostora, zmanjkajo se Vladničani, na koncu mu ni uspelo, ali je bil to prekršek sredine, kar precej pozno je to sedaj oznanil glavni sodnik, tako da moramo govoriti, da bi bil kdo škodovan tu, na mesto Vodiškarja, sedaj Matej Rojc, Vlaščani so sedaj rahlo zastali, seveda, če že vpišeš zmago pred koncem tekme, si pravzaprav podpisal poraz, veliko preobratov ravno pri košarki, Sarajlja ni zadev, no kakšen visok skok sedaj Makerja, ki pa ni dobro podal proti Tomasu, konca osebna napaka Rojca, njegova tretja, druga sicer ekipno v tej četrtini. Oče bi moral reagirati Chris Tomas in malce resetirati sedaj svoje košarkarje na mesto Biliča pri Rogaški Vašl. Naslednjem kolu bo Rogaška igrala proti Olimpiji. Zdaj se je merila zelo pokaljega tekmovanja in nesrečno je spadla. Preč pa je sedaj tisti, ki je prevzel vreme na svoje priča in zadev za zdaje, da pri Zlatorogu. Je že čakal, da bo sprejel žogo, če bi prej sprejel, bi že mogoče metal, sedaj osebna napaka Bariča, tretja. Ja, dolgih 5 minut bo to še zalaščal. Vodijo pa 15. Davisa pa je kaže nepravilno posredoval Rojc, njegova četrta osebna napaka, kar nabral si jih je sedaj zadnji. Je izkušena ekipa za veliko večine domačih košarkarjev. Marko Pajč, tokrat pa ni zadel, vendar še ima isto mir za Sarajlja. Je obšel stran in uspel priti Mimo Šantija in vendarle ni tveno četrte osebne napake. Barič je pri devetih točkah, hitro sedaj tudi Davis, ki je pri 20. Za kom sedaj
Če Davis sam bo šel proti napad, na koncu mu je žoga šla in tudi bil zadnji, ki se je dotaknil. Kaj se daje, ne pustijo te žoge primero. Davis je ni moral bi pač ostati miren, sodnik je pokazal svoje in s tem je na nek način hotel zavlačevati in prejel tehnično napadlo. Nekuna poteza sedaj Davisa in se ni mogel sprijazniti s tem, da so mu žogo izbili, da je bil tisti, ki se je zadnji dotaknil, da je žoga šla z igrišča in sedaj je naredil medvedje osnovne svoje ekipi, dokaj miren tudi Damjan Novaković, ki točno ve, kaj se je v tem primeru zgodilo. Kevin Thomas je vpisal 12. točko, minuto odmora, pa je sedaj vendarle zapeljal tudi Chris Thomas. Minute 10 sekund do konca četrte četrtine. Rogaška ostaje za 14. Rojc in Sarajlja v tesnem stiku. Maščani so uspeli priti na drugo polovico. Samo bodo verjetno poskušali vendarle ukrasti kakšno sekundo. Uspešno zaključiti. Leon Šantel je prišel do žoge. Rojc je čakal, da bo na tim posebna napaka, vendar samo od sebe tudi ne pride, mir za Sarajlje in za Deo. Vseh trojkah danes Rogaški in Sarajlje nekako to zastaja. Marko Pajić je pred za Deo dve zaporedoma, skupaj 12, da kar 31 poskusov. Odlična tehnika Makerja, ki je Sarajlje za Deo. Maščani še splezali po lestvici, ključno, če bomo osvojili danes na točko, sedma napaka v napadu. In sicer Leon Šantel, to je sedaj njegova četrta. Tem do konca še 3 minute 11, plus 16 za Maščane. Damjan Novaković bo poskusil Sinišo Biliča. Ni mogel odmerno Sarajlja proti njemu, veliko močnejši je, prava gora mišic prav za prav. In sedaj, ko je saniral svojo poškodbo, dodaja pomemben delež pri Zlato rogo. Vrača na drugi strani z dvojko Rašun Davis, vendar še vedno precejšna razlika, kar 16 točk. Vse manj upanja za Zlatinčane. Že člana uvodne petorke na NBA All-Starsu iz Slovenije. Peta osebna napaka pa med tem Leon Šantel. Tekmo je zaključil. Dosegel je 8 točk. Maščani sedaj vodijo za 19 koš in še dodatni prosti met je skoristil Gen. Sedaj mislim, da mora zigriša tudi Matej Rojc, ki je sicer nenavdušen nad odločitvijo sodnikov, vendar ne bo naredil kakšne neumnosti. Mirno je odšel na klop na mesto njega. Dolnik, mir za Sarajlja, pa za črto prostih metov. Trenutno nobenega odlaščano, še okoli polja omejitve oziroma rakete. Sarajlja za 11. točko. Novaković poskuša sedaj znova s Kneževićem na klop Pajić. Rogaška bo igrala v sredo tekmo druge jadranske lige v domači dvorani proti Domžalam.
Ivanović, veliko prostora je imel žoga potem na konstrukcijo, žoga za goste, no sedaj pa Novaković pošilja na igrišče. Luko Božja, kako bo 3. marca dopolnil 19 let. Živič sedaj brez prave obrambe in točk. Zvarič pa kontinirano vice Maker, odkriva se Grdadolnik, še naprej Maker, potem veliko nižimo Davisu, žoga do Grdadolnika, ki med tem ostal sam ni zadev, pa še naprej žoga za Laščane, mislim, da je sedaj vendarle vse odločeno. Palačinka Tomas, neuspešen. Vsebno napaka pa sedaj Mekerja, prav. Glasno je sedaj zapil Miha Vašel, ko je prej udarec. Kris Tomas na igrišče pošilja Užbeja Glavana in Jana Kelnerja. Torej, je pa priložnost, da pridobita kakšno izkušnjo. Oba sta v tej sezoni že izkusila nekaj trenutkov prvoligaške košarke. Na tem je Luka Vašel pisal 6. Zadnja minuta, plus 13 za Maščane. Domača publika sedaj staja na noge, seveda kaj ne bi. Vse se sedaj zlaga domačim. Drugi za 3 točke, prekratko je bilo to, še osebna napaka pod obročem. Gent je odrinil Kneževiča. Seveda sodniki morajo svoje delo opraviti do konca. Nekateri gledalci prej počasi proti izhodu oziroma prej partilišču, ki pa verjetno hmeljnemu napitku. Neževič s 3. točko. Eden od navijačev sedaj preskočil v krajo. Varnostnik ga je zadržal. Ali bo prišel do če kakšne neljubje situacije. Dva varnostnika proti enemu. In tudi kos za Jana Kelnerja. Zapolnil si bo torej današnjo tekmo, dosegel je točki. Sicer nista prvi tu prvoligaški konkurenci na koncu 98-78, torej kar visoka zmaga Naščanov, ki so si jo danes tudi povsem zaslužili. Na seznamu strelcev na vrhu Rašun Davis iz Rogaške 20 točki dosegel pri Naščanih pa Michael Gen 19, Matej Rojc 17, poglaviten igralec v prvem polčasu. Naščani so dosegli svojo 6. zmago, Rogaška ostaja pri 7. Hvala, da ste bili z nami, vabljeni k našim naslednjim športnim oddajam.